Če radi in veliko kuhate, potem je vedno dobro imeti pri roki sveža zelišča. Izbira zasaditve v posodah je velika. V stanovanjih gojimo predvsem večletna zelišča. Meliso, origano, žajbelj, timijan, rožmarin in drobnjak. Večina zelišč se med seboj relativno dobro razume, zato pri kombiniranju težko zgrešimo. V bistvu je nekako tako, da si lahko tisti, ki niso vešči, katera zelišča skupaj posaditi v eno korito, pomagajo in jih v korita postavijo kar z lončki. Na tak način bo v bistvu vsaka rastlina dobila dovolj vlage, ko jo potrebuje zase. Kajti v kombinaciji, recimo, ki je tu pred nami, bo dejansko peteršilja rabila več vode, medtem ko rožmarin dosti manj. In če tega nismo vešči pri zalivanju, bo dejansko nastal problem, da mogoče katero preveč vode pa začne odmirati, katero drugo zelišče nam pa lahko povesi listke, ker ni dobilo dovolj vlage. Glede svetlobe, ja, na svetlo mesto, vendar ne na direktno sonce. Potem se tukaj dostikrat pojavi vprašanje, kaj pa naj naredim, pa rekli ste na južno stran, dajmo malo senčiti. Spustiti kakšno žalozijo čez največji toplodan, takrat, ko so topla obdobja, se tako že zase zasenčimo, ne? Isto naredimo za rastline. Na zalivanje v posodah moramo biti bolj pozorni, kot na zalivanje na gredah na zeliščnem vrtu. V posodi je bistveno manj vode oziroma vlage kot v tleh, zato je treba zalivati pogosteje in ob pravem času. Pri sajenju obvezno uporabimo korita z drenažo. Dodamo lahko tudi kamenčke, morda glino, saj večina teh zelišč v naravi raste v težjih pogojih. Zelo dobro se obnese, da ob rob posode posadimo zelišča, ki se povesijo navzdol, da ta rob zakrijemo. Kako pa je z gnojenjem v loncih? Zelenjavo na 14 dni ali pa vsak teden dognojujemo, odvisno kaj imamo, medtem ko sama zelišča pa le rabijo malo manj v bistvu tega dognojevanja z hranili, tako da v bistvu, če jemljemo, če nismo dali zraven založno dognojili, se pravi, da nismo na zalogo že dodali hranila, potem uporabimo tekoče gnojilo. In to ponavljamo nekako na 14 dni, bo kar dovolj pri zeliščih. Zato tudi uporabljamo gnojila, ko smo že prej rekli, vedno nekako ekološka, ker bomo to le dajali v usta, pojedli bomo. Zaželeno je, da zelišča sproti režemo, kajti le tako se bodo bogato razraščala. Ja, tukaj imamo recimo primere, ko smo v bistvu našo meto kar pustili že malo previsoko. Zelo fino je, če jih čim bolj, zelišča so temu namenjena, tudi pri žajblju tukaj lahko vidimo, je čist fino, temu so namenjene, da jih čim bolj ščipamo, odstranjujemo, obrezujemo, režemo, sproti uporabljamo, ker se bojo od spodaj tako vsa zelišča zelo lepo razrastla. Prav tako jim prija, da njihovo zemljo večkrat zrahljamo in jih poškropimo tudi po listih. Zelišča so torej prijetna in predvsem koristna popestritev vašega doma. Če jih gojite na balkonu, morda uporabite viseče lončke. Vaš balkon boste tako izjemno prijetno odišavili, vse začimnice pa boste imeli še takoj pri roki.